Danas bomo imeli predavanje za društvo upokojencev v okviru njihovih interesnih dejavnosti in izobraževanja. Predaval bom o kroničnem srčnem popuščanju. To je skupek težav, ki nastanejo ob popuščanju srca, ob tem, da črpalna funkcija srca ne zmore več opravljati svoje delo. To se pravi, srce kot črpalka ne zmore več svojega dela. In razložil bom, kako to nastane, zakaj to nastane, kako se to zdravi in katere stvari pravzaprav jih lahko naredi vsak posameznik izmed nas, da bi bilo njegovo življenje boljše in pa seveda tudi daljše. V predavanju bom poskusil razložiti, kakšen je naš zdravniški pristop do zdravljenja, kako se tega lotimo in kako se naj pacienti oziroma ljudje s težavami v smislu kroničnega srčnega popuščanja potem tudi lotijo, rešujejo in pomagajo sami sebi za bolj kakovostno in daljše življenje. Dober dan in dober večer in vsi res lepo pozdravljeni. Pred nami seveda dr. Rafael Kapš. Tudi zaradi njega ste se tako lepo udeležili in vas kolegica ni pustila doma, ne? Ker o naši mašinici, ki dela od rojstva do smrti, moramo vedeti marsikaj. In se marsi česa še naučiti in pravilno živeti. In to bomo danes slišali. Tako da prav lepo me veseli, da nas je tako veliko in da bomo torej o vsem tem, kar nas zanima, tudi danes vedeli in na koncu tudi lahko vprašali, ne? Kar morda je bolj za vsakega pomembno. Najprej, kot sem dober dan, dober večer. In kot sem skupaj srečo novo leto, še naprej mladi in perspektivni. Danes bi se nekako lotili ene teme, ki je skupni imenovalec razvoja vrste bolezni, a ne, različne bolezni privedejo do tega, da naše srce kot črpalka ne dela več zadovoljivo. Dela še seveda, vendar ne dela več zadovoljivo.